Lepo, da smo se zbrali v tako lepem številu, dobrodošli vsi skupaj in dobro dan podžupanu gospodu Roku Žnidaršiču ter vsem predstavnikom mestne občine Ljubljana. Dobrodošli vsi, tudi nekdani predsedniki Čebelarskega društva Ljubljana in sorodniki nekdanjih predsednikov. Veseli nas, kot sem že povedala, da smo se zbrali v tako lepem številu in to si kar zasluži en aplavz za začetek. Prijeten dogodek je pred nami, kajti združujemo kar tri pomembne mejnike. Najprej 110. obletnica Slovenskega društva Ljubljana, ob tem je izšel tudi zbornik ob tako visokem jubileju in seveda odprtju novega čebelnjaka. In ker slovenski čebelari imajo že dolgo svojo čebelarsko himno, katere besedilo je napisal Fran Šivic, v glasbi pa Slavko Avsenik, se vsekakor spodobi, da se jo sliši tudi na današnji dan. Lepše pismi ni na svet, kot je šum čebel. Za gospodarja, za čebelarja, ki pred panji rad sedi. Vse se mu smeje, sonce ga greje, aj na pameti. Zoste na rožco leta čebela, prima nabira ti se li poti. Zoste na rožico vsa je vesela, čim veče loček svoj spravit hiti. Da smo se zbrali, danes je predvsem zaslužen predsednik Čebelarskega društva Ljubljana, gospod Luka Omrčan. Dobar dan vsem skupaj. Da bi jaz bil sam zaslužen, ni resen. In glede na to, da mislim, da je to društvo v 110 letih pokazalo nekaj drugega. Ne? Da smo čebelari nekaj posebnega v tej, kaj jaz vem, med tem drugimi ljudmi. Ne? Da mi nekje ohranjamo kontakt z naravo. Da mi živimo na neki drugačen način. Da so naše čebelice povezane in da so v bistvu neki signal upetosti v okolje, kakšna je narava, kakšni so, kaj se dogaja s klimo, vsem skupaj, ampak o tem ne bomo danes. Ampak rečem, 110 let nazaj, nekje 8.6. v Prelesovi restauraciji, to smo nekje evidentirali, nekje na Čopovi, sedanji, naj bi se naši predhodniki srečali in ustanovili to čebelarsko društvo za Ljubljano in okolico, v bistvu podružnico, eno svojo, a ne? Od takrat ti čebelari so pripomogli k razvoju slovenskega čebelarstva veliko, a ne? Glede na to, da ta osrednja slovenska, kaj jaz vem, družina v Ljubljani je pripomogla k razvoju tudi drugih podružnih po celi Sloveniji, a ne? In prevzeti neko tako odgovornost in nadaljevati tradicijo nekih takih pomembnih čebelarjev je za mene posebna čast. Danes izgleda enostavno, ko imamo tale čebelnjak, ampak do njega prideti pa ni bilo čisto enostavno. Ne? Tako da v bistvu upravni odbor smo že dolgo razlagali, kaj je možno, kje je možno, kakšne lokacije. Želeli smo ostati osrednje slovensko čebelarsko društvo, ki bo skrbelo
recimo za ozaveščanje ljudi v tem delu, za ozaveščanje mladine, šolskih otrok. Imamo tudi čebelarske kroške na nekaterih šolah. Zdaj izgleda, da bomo še na dveh šolah dobili možnost, da damo čebelarske kroške. Imamo en čebelarski krožek, ki je med najstarejšimi v Sloveniji in ki je dobival to veliko priznanja. Ne? In to se pravi, da ta skrb za naše mlade, za prenos znanja na naslednjo generacijo prihaja je zelo pomembna. Ne? Mogoče bi jaz, da ne govorim sama, ne, mogoče bi povabil gospoda Vilfana, ne, da pride, da nas pozdravi v imenu prvega predsednika našega čebelarskega društva. A veste, da smo najdli, gospod Vilfan, a pridete, najdli smo vnuka od prvega predsednika, ne, ki nažalost ni še čebelar. Ampak glede na to, da v bistvu ni v takih letih, gospod Vilfan, pridite, ni v takih letih, da ne bi mogel čebelariti, v bistvu mislim, da je dobro, da tudi pride. Sicer je tudi vnuke je tudi pripeljal seboj, a ne, to se pravi, da bomo nekako nadaljevali to tradicijo in prenos tega znanja na druge čebelarje. Evo, vnuk od prvega predsednika društva, a ne, a ni to nekaj posebnega, da to društvo res ima tako to pravo tradicijo, izvolite. Ja, gospod predsednik, prisrčna hvala za to povabilo. Res mi je velika čast, da lahko spregovorim tukaj o svojemu dedu po materini strani, Avgustu Bukovcu, ki je izgleda precej zaslužen za razvoj čebelarstva v Sloveniji. Torej, ko sem od vas dobil vaš zbornik, sem bil res presenečen, koliko časa in dejavnosti je posvetil čebelarstvu, tako da jaz ne bi mogel kaj več dodati. Jaz bi sam rekel, da je čebelarstvo bilo takrat, torej še pred Prvo svetovno vojno, del tiste narodno-buditeljske generacije. Takrat so ljudje vse počeli, da bi razvili različne družbene aktivnosti in moj ded je bil aktiven ne sam na področju čebelarstva, je bil tudi recimo podpornik Narodne galerije, med njegovimi znanci, med svojimi znanci je štel recimo slikarja Matija Jamo, njegov prijatelj je bil tudi prvi slovenski olimpionik Rudolf Cvetko, tako da je bil resnično vsestransko aktiven človek. Tako, no, jaz bom s tem kar zaključil in upam, želim še nadaljni razvoj slovenskemu čebelarstvu. Edin danes sem videl, sem gledal, kaj leti tukaj okoli, pa sem videl v bistvu, da je več os kot čebel. Ne vem, kaj naj to pomeni. No, ampak vsekakor verjamem, da se bo čebelarstvo pri nas razvijalo še naprej. Hvala. Hvala. In zaradi os, a ne, ali pa drugih opraševalcev, ne vem, ko jih je v naravi veliko, a ne, mi bomo tudi, ne vem, za začetek osam panjo imeli, a ne, in bomo v bistvu močnejši s čebelami kot z osami, a ne, tako da v bistvu ni strahu, a ne. Mogoče še, ko govorimo o teh naših predsednikih pa njihovih potomcih, a ne, mogoče bi gospoda Senegačnika povabil. Zdaj, v bistvu, ti starejši čebelari sigurno poznate, dva Senegačnika smo imeli, a ne, tako da v bistvu, pa smo najdli tudi njihove otroke, ki su že odrasle u sebe, a ne, Senegačniki su pač dali en pomemben pečat tudi slovenskemu čebelarstvu in dejansko predlagam tudi, da damo besedo tudi Senegačnikom. V bistvu dejansko imamo tradicijo in jo bomo nadaljevali. Prav lep pozdrav vsem. Tako da v imenu pokojnega očeta Jurija Senegačnika, pokojnega strica Edija Senegačnika, dolgoletnega profesorja nemščine in angleščine, predvsem na Poljanski gimnaziji, kjer je šlo veliko generacij, ki se ga z veseljem spominjajo. In pa tudi pravzaprav strica Marjana, ki je bil nekako sicer zraven v začetku teh čebelarskih zgodb, pa potem nekako ni nadaljeval in seveda
tle ne smem pozabiti svojega dedka, se pravi očeta, od mojega očeta, ne, ki je bil prvi začetnik, Jurij Senegačnik tudi, ki je pravzaprav preživljal svoje življenje potem tlele blizu v cesti na mestni Log, zraven veterinarske bolnice. Tako da, bi rekel, ta tradicija pri nas je bila dolga. Jaz sem na žalost očetu pomagal, dokler sem mogel. Potem je pa enkrat oče imel panje, ki so jih je kupil še dedek. Pa je dedek kupil stare panje. In tisti panje so bili taki, da jih je bolj dobra volja skup držala kot pa kaj drugega. In ko smo to prekladali, so se radi odprli. In čebele seveda so bile malo nervozne takrat in so šle ven in so nas napadle. Jaz sem imel sicer pajčolan, pa dolge rokave, pa tako naprej, ampak me je ne pičla na čebela takole v roko. Čez četrt ure sem imel tako alergijo in sem se pelil, to je bilo tam v Pohom v Gradcu, pelali smo čebele na Kostanj. In moral sem potem jeti v kliničen center. Ko sem kaj prišel, so me dal lepo ležati, kanal. Žena je bila z mano, ki me je pelala, so rekli, gospa, ga boste gledali, vi ga najbolj poznate, bomo vsakih 10 minut merili življenjske funkcije. No, ampak meni ni bilo hudega, sem že mislil sicer, da bom kar se pokazal Svet Peter, ne, ampak sreč se ni. Ne. Tako da je bila zadeva malo zoprna in takrat naprej potem sem očetu pokojnemu pač povedal, se rekel, lej, dragi ata, zadeva je življenjsko nevarna, od takrat naprej imam skozi tablete sabo, kamorkoli grem, potem imam tudi, bi rekel, injekcijo adrenalinsko, tako da za vsak slučaj. Čeprav letos me je ena pičla čebela na morju, pa sem pobral takole želo ven, pa trenutno pa ni bilo nič hudega, vzel sem seveda tablete, tako da mogoče bo pa to tudi s časom minilo, upam. Kar sem hotel povedati, mogoče samo eno bratje, Andrej Senegačnik je za vzbornik napisal kar lep prispevk o zgodovini, bi rekel, tega čebelarstva v družini Senegačnik, kako ga je on doživljal. Jaz bi povedal samo dve, par nekih spominov, ki jih je oče imel zelo nakratko. Oče je začel z medico, ampak ne medenim šnopsom, ampak medenim žganjem, ampak medenim vinom. Se pravi med, voda, kvasovke. In začel je to precej zgodaj, včasih so vozili na pašo veliko, na materino dušico in tam je tako močno medilo, je rekel oče, da so vsak dva dni so točili. Prav zadi smo zapani, smo samo postavili stene in smo točili, čebele sploh niso porajtale, ker je bilo paše več kot pa tist med, ki je vzadi dišel. No in potem prav smo uprali tisto posodo, prav pa ker je bilo toliko medu, sem jaz še nekaj kil medu dodal, v en tak 200-litrski sod, ene 100 litrov vode, pa med, pa na kvasovke, kvas je noter vrgu in potem so čez ene dva dni povabili celo vas. Prav čez pol ure so se vsi objemali, vsi so bili največji prijatelji, vsi so plesali, rajali in bili veseli. Druga zgodba, moj stric Marjan, ki je, sem rekel na začetku, da ni bil, bi rekel tako, udejaven, da je zelo dejaven, je v mladih letih, ko so vozili čebele in so odpirali panje, ko so prišli že na pašo, ne, ko so jih pripeljali, oster oče bil železničar, to je šlo po železnici, ker je imel seveda kot železničar primeren popust. In so se čebele seveda takrat začele letati okoli in en pan se, mislim, da je se odprl, ne, in pa je bila panika, kaj zdaj narediti, ne. Vode ni bilo, niso imeli tele umela, da bi ga lepo namočili z vodo, pa jih pošpricali malo, ne. Pa ste roče prav, Marjanček, vzemi vode v usta. Ste zastopili, to je bilo po Ponkuško, tam lepo nikva na Štajerskem. Marjan, vzemi vodo v usta, pa pet špricat, ne. Nared, ne. Skratka, takih zgodb bi lahko povedal še cel kup. Tako da ne bom kaj preveč dogovlačil. Jaz bi rekel po svoje, bi bilo zanimivo biti čebelar, ampak kot sem rekel, na žalost, tudi medu zadnje čase zaradi omejitve cukra ne smem več jesti, oziroma si ga lahko prvošen glih to, da ga še za nožličko lahko poližem. Lepo se imejte, hvala lepa za povabilo, praznujte lepo in naj bo vam prijetno druženje današnji dan. Sicer bom jaz še malo nadaljeval, jaz bi pozdravil tudi naše
živeče sedanje, mislim, bivše predsednike, ko so med nami, Petar Hočevar, ki je nekje, če naš predsednik bil nekje od 80 do 84 leta, mislim, da je nekaj takega, ne, se je upravičil glede na to, da je nekaj zbolel, a ne, ni mogel prideti, ne. Potem imamo Dušana Holzbauera, našega čebelarja, dolgoletnega predsednika, ne vem, ki je organiziral veliko, veliko predavanj, nekje, kaj se in gospod Šilc mu je pomagal takrat kot tajnik, ne. V Iskrini stavbi, to se pravi Iskra, kaj to že, a ne, se tisti verjetno poznamo vsi, kaj se je to dogajalo, a ne. Potem imamo Trajčeta Nikolovskega, ko v bistvu je neke knjige napisal, v bistvu je sodeloval pri teh, tem čebelarski literaturi, a ne, o medovitih raslinah, a ne. In sedaj, kaj nas čaka? Čaka nas učlanitev mladih naših čebelarjev. To pričakujemo. Lokacijo mislim, da smo izbrali dobro. Ne, občina nam je pomagala, malo smo v bistvu z njimi smo dogovarjali se, pogajali se in tako najdli nekim kompromis. Bodoča parkovna ureditev, ne. Opazujem veliko teh oseb, ko se vozi s kolesi tukaj, ne, se ustavi. Vsi se pohvalno izražajo, da smo neko veliko pridobitev dobili s tem čebelnjakom v tem okolju. Mislim, da nobenega ne bomo motili. Osnovna šola je tukaj, verjetno se bomo dogovorili za kažen šolski krožek, da bomo tej mladini pomagali, a ne. Tako da, jaz danes imam neke drugačne občutke, mogoče vi imate vsi drugačne, ampak jaz sem zelo, zelo, ne vem, pozitivno, kaj sem pod nekim stresom, a ne. Po tolkem času dobiti en tak objekt, en tak čebelnjak, ki je mogoče, ne vem, vse bodo pol arhitekti povedali, v bistvu, kaj so oni si mislili, ko so tole risali, a ne. Ampak smo dobili nekaj, v bistvu, kombinacijo nekega klasičnega in tipičnega slovenskega čebelnjaka in nekega čebelnjaka v urbanem okolju, a ne. Odprti bomo za vse, odprti bomo za naše čebelice. Čebelarstvo ni samo način pridelave medu, ampak to je način življenja, a ne. Ko se enkrat povežeš čebelami, v bistvu živiš celo življenje s temi čebelami, si nekako drugačno vezan. Vsi vi čebelari to veste, da ni to samo, aha, bom imel kilo medu. Ampak jaz vam rečem, ko dam nekomu kozarc mojega medu, a ne pa rečem, to je moj med iz mojega čebelnjaka, od naših čebel smo ga, in daš neko buteljko, ne vem kakšnega vrhunskega vina, vsi so bolj zadovoljni, ko dobijo en kozarc našega medu. A ne. Tako da, da jaz ne bi, Ljubica je tak dober povezovalec, pa bom raj njej predal besedo. Jaz vas pozdravljam in vse bomo še danes ostali nekaj časa. Mislim, da vam je zelo dobro šlo. ja, zdaj pa naj spregovori glasba. Z nami je tudi glasbenik in skladatelj Lado Jakša. Slišimo nekaj glasbe zdaj za začetek še enkrat. Jaz sem si za partituro vzel en pan, glasbeni pan.
Več kot 210 čebelarskih društev in zvez je povezanih v Čebelarsko zvezo Slovenije. In z nami je tudi predsednik Boštjan Noč. Kar izvolite, boste še vi spregovorili nekaj besed. En lep pozdrav sem skupaj tudi v mojem imenu, imenu Čebelarske zveze, spoštovani predsednik, spoštovani bivši predsedniki, praporščaki, gospod Čivic, podžupan in vsi ostali prisotni. Naj vam na začetku vsem članom Čebelarskega društva Ljubljana čestitam za 110 let. Moram reči, da v zadnjih časih po Sloveniji praznujemo v čebelarstvu res čestitljive jubileje, 100, 110, 120, 130, 140 let. To kaže, da so čebelari pred več kot 100 leti razumeli, da druge v čebelarstvu ni kot da sodelujemo en z drugim. Čeprav smo čebelari veliki individualisti v svojem čebelnaku, pa smo konec koncev zelo odvisni eden od druga. Se vemo, če sosed dela napako, jih sosedov čebelar, sosedove čebele zelo občutijo in to so pred 100 leti zelo dobro vedeli, mogoče so se bolj zavedali kot danes. Na konc koncev tudi utvoritev tega čebelnaka so upada z miselnostjo čebelarjev pred 100 in več leti. Kaj je bolj ključno? Prenos znanja, prenos praktičnega znanja in vzgoja novih generacij slovenskih čebelarjev. In ravno to s tem čebelnakom tudi vi dokazujete, da vam je mar za novo generacijo slovenskih čebelarjev. Naša osnovna naloga tako ali drugače je skrb za podmladek. In če ni podmladka, ni napredka. In Čebelarsko društvo Ljubljana, s tem, ko imate kar nekaj čebelarskih krožkov, dokazujete, da je treba skrbeti za podmladek in da se moramo truditi, da ta podmladek tudi negujemo. Zdaj, Čebelarska zveza bo letos praznuje 150 let organiziranega čebelarstva v Sloveniji, pa v sredo je minilo 250 let smrti Antona Janša, 20 let nepozabnega kongresa Pimondije, katerega predsednik je bil tukaj gospod Čivic. Zdaj le uživljamo čebelarsko šolo Antona Janša. Vse so to so neki miniki, ki jih bomo praznovali 30. septembra in jaz bi vas rad 30. septembra povabil v Cankarjev dom, ampak žal samo tiste, ki ste že rezervirali stopence, ker je prireditev 1600 ljudi v Cankarjev domu popolnoma polna in mislim, da bo to nek dogodek, ki ga v Sloveniji in svetu na tak način še ni bilo, kajti pridejo čebelarske delegacije iz več kot 20 držav, predsednik svetovne čebelarske organizacije, da ne bi našteval sosedne države, čebelarski strokovnjaki in to vse samo na povabilo Čebelarske zveze in to kaže neko spoštovanje do slovenskega čebelarstva. Pride več kot 30 županov, 20 veleposlaništev iz različnih držav sveta. In še enkrat poudarjam, brez tega, da komorkoli povrnemo kakšne potne stroške iz katerekoli države. To je neko spoštovanje, ki ga imajo številne generacije slovenskih čebelarjev in lahko rečemo, da vsi tisti, ki so vodili čebelarska društva, čebelarsko zvezo, čebelarske krožke, ki so bili praporščaki v teh več kot 200-300 letih in v vsej zgodovini čebelarstva si zaslužijo eno veliko zahvalo in v imenu slovenskih čebelarjev hvala vsem generacijam, hvala vsem generacijam čebelarskih društev in mogoče še to, lepo je biti tukaj v času, ko je v nekaterih delih države ta vodna ujma uničila tudi marsikatero čebelarstvo. Večkrat me čebelari sprašujejo, ali bomo mi tudi dobili kakšne odškodnine, ali imamo dobro odškodnine za slabo letino, ki je bila res katastrofalna. Jaz imam tukaj eno veliko dilemo in upravni odbor je tukaj zadnjič na seji upravnega odbora tudi o tem razpravljal. Mislim, da moramo biti sočutni čebelari prvo do tistih, ki so izgubili svoje lastne stanovanja, svoje lastne hiše, svoje osnovno premoženje in da zelo težko primerjamo, čeprav je hudo, da nekdo zgubi 10, 20, 30 čebeljih družin, ampak zelo težko je pa primerjati to, ko je nekdo zgubil stanovanje, ko je nekdo zgubil, ne vem, vse tisto, kar je v življenju ustvaril, da ne govorimo o šolah, vrtcih in ostali infrastrukturi. Tako da Čebelarska zveza je sklenila, da v letošnjem letu ne bomo šli v neko zbiranje prispevkov, ampak bomo čebelarje po Sloveniji zaprosili, da po svojih možnostih
pomagajo z zbiranjem čebeljih družin, kajti uničenih je bilo skoraj 1000 čebeljih družin in da bomo čebelari ta prispevek so čebelarjem dali v obliki pomoči spomladi v obliki čebeljih družin. To bomo zbirali na čebelarski zvezi, potem pa dali tistim čebelarskim društvom, kateri so utrpeli to naravno ujmo. In jaz mislim, da tisto, da če čebelari damo čebele tistim, ki so izgubili, to največkrat v tem trenutku lahko naredimo. Moram pa reči, da smo tudi sklenili na upravnem odboru, da letošnja čebelarska sezona, da se bomo te škode odpovedali v dobrobit vseh tistih, ki so utrpeli naravno ujmo, kajti mislim, da so tisti mnogo bolj potrebni, čeprav vsi vemo, da tudi čebelari, ki čebelarmo in imamo čebele, zato da nekaj medu prilje, smo imeli škodo, ampak še enkrat, pokazali bomo veliko čebelarsko srce in slovensko čebelarstvo, tako srce ima. Tako da še enkrat hvala lepa Čebelarsko društvo Ljubljana Moste Polje, hvala vsem skupaj, ki čebelarte, hvala mestni občini Ljubljana in sem naj medi in naj čim dlje takole lepo sije sonce. Ja, kot je že predsednik Čebelarske zveze Slovenije poudaril, čebele so zelo pomembne. In da so pomembne za življenje, so prepoznali tudi na mestni občini Ljubljana. Izvajajo številne aktivnosti in ukrepe, s katerimi varujejo prav čebelice. Ob tem pomembnem dogodku nam je v veselje, da lahko pozdravimo tudi podžupana gospoda Roka Žnidaršiča. Dobar dan, lepo pozdravljeni v imenu mestne občine Ljubljana. Ko stopaš s temi čebelarji v stik, te nekak ne spustijo več. Ne. To je ena taka zelo zanimiva energija. Jaz jo doživljam od leta, torej, ne vem točan, 3 leta nazaj, ko smo začeli sodelovati z gospodom Alešem Susingerjem iz Čebelarskega društva Barje, ko smo iskali rešitev in lokacijo za postavitev plečnega čebelnjaka na Ljubljanskem gradu. To smo pred 2 letoma otvorili in tam smo se srečali tudi z gospodom Luko Omarčanom, ki je imel podoben problem. Potem je nekaj časa počakal in prišel do mene, mislim, da lani jeseni, s 3 zahtevami. Oziroma predloge, no, bi da še rekel. In sicer, da si želijo postaviti čebelnjak čim prej, torej predvidoma marca, bil je pri meni oktobra po mojem, da bi ga postavili na lokaciji, ki so jo zbrali in da bi bil to tradicionalen slovenski čebelnjak. Torej, kot običajno se to zgodi, pač nobeni od teh njegovih 3 idej nismo mogli ugoditi in smo zadevo začeli od začetka. Seveda, vsaka stvar rabi svoj čas in zato sem Luki že takoj rekel, da bomo, da naj računa na malo kasnejši datum otvoritve, tako da so prišla nekje na juni ali juli, se mi zdi. Zdaj smo tukaj septembra. Kar se tiče tradicionalnega slovenskega čebelnjaka, sem nekak ga usmeril v neko tradicijo tega prostora, namreč smo v Ljubljani, v Trnovem, kjer je plečnik pred 93 leti postavil prvi urbani čebelnjak, ki ga je postavil na način, oziroma zasnoval na način, da je pravzaprav prevrednotil vse dotedanje vrednote in postavil eno inovacijo. In seveda ta prostor je zaradi tega poseben in hkrati tudi vemo, da je plečnik na šoli za arhitekturo svojimi študenti naredil zelo velik predlogov za čebelnjake v urbanem okolju, kot eno svojevrstno tipologijo. In zato sem predlagal Luki, da povabimo kolege arhitekte z Fakultete za arhitekturo, ki so pritegnili študente in mislim, da bomo danes tudi še slišali o tem, upam, drugače pa
A bo? Bo še lahko Mitja Zarc in tudi orkestr govoril. Ona dva sta v okviru seminarja, torej predmeta projektiranje in arhitekturne delavnice, mislim, da speljala ta projekt. Jaz mislim, da je to zelo pomembno. Namreč dobili smo eno arhitekturno delo, ki nadaljuje tako imenovano tradicijo napredka, kot je pravzaprav na usmeritev fakultete za arhitekturo, kako se v Ljubljani, kako se učiti iz preteklosti in na novo poskušati razumeti določene izzive in posege v prostor. Lokacija pravzaprav sledi usmeritvi, da lahko z novimi intervencijami v prostor, z novimi programi aktiviramo določene prostore, ki sicer jih nimamo v zavesti. Torej, da ne postavljamo novih intervencij v že izoblikovane prostore, temveč da poskušamo prostore na novo oblikovati. In s tem bo, s tem čebelnjakom bo seveda tudi znamenita čebelja pot po Ljubljani dobila na novo točko in tudi Trnovo se s tem razširja in s tem tudi mesto. In mislim, da je to zelo pomemben korak, ki ga je predsednik sprejel in peljal v eni taki zgledni, v zgledni praksi, da je upošteval v bistvu vse stroke in naredil na tako, mislim, da je zelo pomembno dejanje ob 110. obletnici tega pomembnega društva. Kaj ćemo reči? Naj medi. Tako, hvala. Torej, ob tej priložnosti v imenu župana Zorana Jankovića izročam tole Kogojevo zlato čebelo Čebelarskemu društvu Ljubljana za vse pretekle dosežke in seveda za to, za ta pogumen korak. To je posebna čast. To nisem pričakoval in si najlepše zahvaljujem in upam, da bomo nadaljevali po tej ta pravi poti. A ne? Razvoj čebelu v mestu, a ne? Imamo zdaj zlato čebelo, a ne? Bomo imeli zlati čebelnjak. Tako da v bistvu hvala, hvala. Čestitke. Zdaj pa nadaljujemo glasbeno, sledi nastop učencev glasbene šole Ljubljana Vič Rudnik. Slišali bomo od Josefa Prancerja duo koncertant številka 6, drugi stavek. Na klarinet bosta zaigrali, kar pridite bližje, bosta zaigrala Sofija Žižmund in Mihajl Isajčev pod mentorstvom profesorja Jakoba Sajeta. Thank you.
Čebelarsko društvo Ljubljana je ob 110. obletnici delovanja prejelo častno diplomo Antona Janše. Prav tako na 110 straneh se v zborniku najde neprecenljive informacije, dokumente in celotna zgodovina čebelarstva na Slovenskem. Zdaj prosim, da pride sem bližje urednik Gregor Trolc, da ob tem čudovitem zborniku spregovori nekaj besed. Drage čebelarke, dragi čebelari, spoštovani gostje, nekoliko sem si zadeve zapisal, ker gre za zgodovinske podatke, pa mi bo to nekako olajšalo predstavitev zbornika. Bil je 19. maj, ko je društvo prejelo zbornik. 19. maj torej, lahko rečem na predvečer slovenskega čebelarskega praznika. Tistega dne popoldan sem se srečal s predsednikom društva Lukom Omrčenom in Dušanom Holzbauerjem, dolgoletnim predsednikom društva. Srečali smo se pri Dušanu doma. Takrat smo v roke prejeli sveže natiskan zbornik. Dušan je tako kot vselej izkazal svojo velikodušnost in prevzel hranjenje zbornikov na svojem domu. V kako pravih rokah so bili zborniki, se je skazalo v dnevu katastrofalnih poplav. Hiši, kjer so bili zborniki, je grozila voda. Dušan je takoj prestavil vse zbornike iz pritličja v prvo nastropje. Na srečo voda ni dosegla hiše. Zborniki bodo sedaj med nami. Predstavljajo vsebino društva, s katero se uredniški odbor ukvarjal leto in pol. Vsebina zbornika zajema obdobje od začetkov Slovenskega čebelarskega društva leta 1897 do danes. Skozi zbornik je predstavljena zbirka čebelarskih fotografij, katerih avtori prihajajo iz uredniškega odbora in veljajo za vrhunske fotografe na področju čebelarske fotografije. Ivan Esenko, dr. Trajče Nikolovski-Vidranski in Franc Šivic. Ob pogledu na obdobje od leta 1898 do 1913, ko je bilo ustanovljeno naše društvo, naj omenim Petra Pavlina, naprednega čebelarja tu nekje iz Stanovega. Peter Pavlin je bil namreč soustanovitelj Slovenskega čebelarskega društva, ki sicer delovalo do leta 1945. Peter Pavlin je bil kasneje član našega društva. Kot je predsednik omenil ustanovni shod čebelarske podružnice za Ljubljano in okolico, je bil 8. junija 1913 v Prelesovi restauraciji zraven glavne pošte v Ljubljani in prvi predsednik je postal Avgust Bukovec. Vse od ustanovitve Ljubljanske čebelarske podružnice leta 1913 so bili naši člani pobudniki in pomembni akterji za uresničitev mnogih čebelarskih vsebin na Slovenskem, s katerimi se je slovensko čebelarstvo v obdobju med letoma 1898 in 1941 izvilo iz razvojnega zaostajanja ter doseglo raven primerljivo najvišji ravni čebelarstva v Evropi. Med drugim so sledili čebelarstvo v Švici, ki je pred drugo svetovno vojno veljalo za zgled naprednega in urejenega čebelarstva. Po švicarskem zgledu je leta 1907 Slovensko čebelarsko društvo ustanovilo opazovalne postaje in leta 1932 na pobudo Josipa Verbiča prvo plemenilno postajo na Slovenskem in to v Kamniški Bistrici. Člani Ljubljanske čebelarske podružnice so vodili tudi gospodarsko dejavnost Slovenskega čebelarskega društva in to ves čas od leta 1913 do 1945. Najvišjo raven razvoja je gospodarska dejavnost dosegla z uvedbo kontrole medu leta 1932. In to potem, ko je po švicarskem zgledu na pobudo Avgusta Bukovca Ljubljanska čebelarska podružnica že 4 leta prej sklenila, da se uvede kontrola medu.
Vsekakor je izvajanje kontrole medu eden najvidnejših pokazateljev ravni organiziranosti Slovenskega čebelarskega društva. Poleg dosedaj omenjenih čebelarskih vsebin so v zborniku predstavljene tudi druge vsebine, za uresničitev katerih je zaslužna Ljubljanska čebelarska podružnica. Je pa bila Ljubljanska podružnica tudi mednarodno dejavna. Udeležila se je razstav v okviru vseslovanskih čebelarskih kongresov. Leta 1927 v Pragi in leta 1934 v Beogradu. Razstavljala je zbirko fotografij čebelnjakov svojih članov. Predvojno delovanje našega društva je povezano tudi s postavljanjem čebelnjakov na območjih izven Ljubljane. Prvi čebelnjak je Ljubljanska podružnica za svoje člane postavila v podkraju pod Krimom in ga je po nekaj letih predstavila v bližnji Tomišelj. Nato je sledila še postavitev čebelnjakov v Starošincah na Dravskem polju ter v Senožetih. V čebelnjakih je bilo prostora za 200 in več panjev. In za katere čebele paše Ljubljanska podružnica postavljala čebelnjake? O tem govori prispevek v zborniku z naslovom Medovite rastline in izraba čebele paše skozi 110 let obstoja našega društva, ki ga je napisal dr. Trajče Nikolovski-Vidranski. Je pa naše društvo tvorno prispevalo k razvoju Slovenske čebelarske organizacije in slovenskega čebelarstva tudi po letu 1945. To obdobje je v zborniku predstavljeno preko mnogih prispevkov, večinoma članov našega društva. Vsebinsko in strokovno zelo močan je prispevek z naslovom Avgust Bukovec in Čebelarski muzej v Radovljici, ki ga je pripravila Verena Štekar Vidic, sicer bivša direktorica Čebelarskega muzeja v Radovljici. V prispevku je posvetila predvsem kulturno-zgodovinskemu delu Avgusta Bukovca velik pomen, ki je sicer v dobrošnji meri pripomogel k uresničitvi Čebelarskega muzeja v Radovljici. Vedeti je potrebno, da je bil Avgust Bukovec leta 1925 pobudnik za Čebelarski muzej, ki je deloval v okviru Slovenskega čebelarskega društva. Čebelarski muzej je bil v delu Bukovčevega čebelnjaka. Danes lahko ugotovimo, da ima Čebelarski muzej v Radovljici vsebinsko kontinuiteto delovanja najmanj od leta 1927, ko je v Bukovčevem čebelnjaku na podlagi sklenjene najemne pogodbe pričel delovati Čebelarski muzej Slovenskega čebelarskega društva. Seveda s prekinjeno vsebinsko kontinuiteto delovanja med letoma 1945 in 1959, potem so odprli Čebelarski muzej v Radovljici. In še nekaj besed o prvem predsedniku našega društva, Avgustu Bukovcu. Menim, da je ta oseba tako v današnjem času nepoznana, da je prav, da se ji nameni določeno besedo. Doprinos Bukovca slovenskemu čebelarstvu je neprecenljiv. Na vsebinskem področju je že leta 1906 v slovenščino prevedel knjigo Antona Janše Razprava o rojenju. Bil je soavtor in sourednik knjig Sodobno čebelarstvo. V slovenskem čebelarju je objavil niz člankov o panjskih končnicah, ki pomenijo kot celota izjemno strokovno delo. Bil je 20 let urednik slovenskega čebelarja. Bil je pobudnik mnogih čebelarskih vsebin. Izjemnega pomena za slovensko čebelarstvo je njegov prispevek k razvoju Slovenskega čebelarskega društva v letih 1905. V takratnih družbenih razmerah, ki so neugodno vplivale tudi na slovensko čebelarstvo, je Avgust Bukovec izjavil: "Mi se moramo dvigniti iz lastne moči." Takratne razmere so prispevale k pospešenemu ustanavljanju slovenskih čebelarskih podružnic. Avgust Bukovec je v letih od 1905 do 1908 sam ustanovil kar 17 podružnic. 50 let kasneje, leta 1954,
je Avgust Bukovec pomembno vplival k obstanku samostojnosti Zveze čebelarskih društev Slovenije. To je bil čas, ko se popolnoma surmašilo nekoč gospodarsko močno slovensko čebelarsko organizacijo. To je bil čas, ko bi Zveza lahko izgubila svojo samostojnost in celo izdajanje slovenskega čebelarja. Z odločnim nastopom na občnem zboru je Bukovec pomembno prispeval, da se ohranila samostojnost Zveze in slovenskega čebelarja. Naslednjega leta so čebelari izvolili Bukovca za častnega predsednika Zveze čebelarskih društev Slovenije. Naše društvo preko zbornika izkazuje med drugim tudi zahvalo in spoštovanje Bukovčevemu delu. Bilo bi prav, da se njegovo delo obširno osvetli s primerno publikacijo. Našega društva pa se v svojem prispevku spominja tudi Franc Šivic. Z vstopom v naše društvo leta 1957 je bilo Francu Šivicu dano spoznati se tudi z Avgustom Bukovcem. Sam se spominja srečen z njim. Srečevali sta se osebi, ki ju je odlikovalo toliko skupnega. Oba skupaj zapolnjujeta celotno obdobje 110 let obstoja Čebelarskega društva Ljubljana. V prispevku se spominja naših članov in opisuje dogodke, tudi mednarodne, pri katerih je sodeloval. Tudi Svetovnega čebelarskega kongresa Pimondije v Ljubljani, za katerega sem Franca Šivica zaprosil, naj ga vključi v prispevek. Obdobje našega društva po letu 1945 nam približajo tudi drugi prispevki. Vseh ne bom omenjal, ker je bilo v njih neke vsebine že danes povedane. Morda bi vendarle z navdušenjem pospremil čebelarsko mnemo našega člana Leša Orla, verjetno najmlajšega poklicnega čebelarja v Sloveniji. V prispevku barvito opisuje svojo pot do poklicnega čebelarja z več kot 300 družinami. Izhaja iz družinskega čebelarstva Orel, ki ga je pričel njegov ded in nato nadaljeval njegov oče Samo Orel. Pri tem naj poudarim veliko zaslužnost Sama Orla za naše društvo. Je član upravnega odbora od leta 1986. Danes je tajnik društva in prepoščak. Za zbornik pa je pripravil prispevek tudi Vladimir Rode z naslovem Je to res konec? Veste, Vladimir Rode je moj stric in že leta spremljam njegovo življenje s Parkinsonovo boleznijo. S prispevkom nam lahko daje naslednjo sporočilo. Kako močno se lahko človek naveže na čebele in kako mu svojo prisotnostjo čebele pomagajo premagovati težke življenjske trenutke. Ob 110. obletnici našega društva je v zborniku objavljen tudi intervju in to z Borisom Serežinom. Resnično daljnosežen prispevek slovenskemu čebelarstvu je njegova inovativna tehnologija, namenjena velikim slovenskim čebelarstvom za zdravo slovenskih čebeljih paš. V intervjuju razmišlja tudi o poslanstvu našega društva v prihodnjih letih. Prispevek pa je dodal tudi Ivan Jurkovič, ki bi ga lahko opisali kot neomajnega čebelarja, ki je prvi in zadnji branik zatiranja varoje z oksalno kislino. V prispevku strokovno piše več kot 20-letne izkušnje zatiranja varoje z oksalno kislino in Jurkovičev način sublimacije oksalne kisline priznava tudi mednarodni čebelarski strokovnjak dr. Libik. Pred tremi dnevi je gospod Jurkovič praznoval visoki jubilej, 90 let. Zaželimo mu, naj ga čebele še naprej spremljajo v njegovem življenju, mu doprinašajo polno veselja, zadovoljstva in še veliko dni, kot je današen, ko v soncu praznujemo
današnji jubilej. Zadnja leta spremljamo postavljanje slovenskih čebelnjakov v svetovne prestolnice, kamor jih podarja država Slovenija kot protokolarno darilo. O njih v zborniku piše Matija Čemažar, ki čebelnjake izdeluje. Danes je slovenski čebelnjak na skoraj vseh celinah sveta. In ne nazadnje želim omeniti še Ivana Esenka, ki je človek narave z veliko začetnico. V prispevku govori o zrejno selekcijskem centru za kranjsko čebelo pod Rožnikom v Ljubljani, ki je deloval v začetku 80-ih let. O obdobju odmevnih strokovnih predavanjih je bilo že povedano, ki so se vršila v 80-ih letih. Je pa pomembno vedeti, da so bila to predavanja našega društva, ko se jih je udeleževalo tudi 250 in več slušateljev iz Slovenije in zamejstva. In to v času bivših predsednikov Petra Hočevarja, Dušana Holzbauerja, pri čemer je tudi imel veliko zaslug za zagotovitev prostorov Jane Šilc, ki je tudi med nami. Jane. Zbornik se zaokrožuje s predstavitvijo naših članov. Društvo smo vendar člani. V predstavitvah so opisane različne čebelarske poti, različne izkušnje. Vse to je v zborniku in verjamem, da še kaj več. Na začetku, ko sem se lotil zbornika, sem dejal, naj zbornik odraža predvsem duh našega društva, tudi če bo izostala kakšna vsebina. Danes lahko rečem, vesel sem, da sem lahko sodeloval pri pripravi zbornika in da smo vsi sodelujoči skupaj naredili nekaj dobrega za naše društvo in morda preko čebelarskih vsebin za slovensko čebelarstvo v širšem pomenu besede. Za njegov nastanek je še posebej zahvala predsedniku društva Luki Mrčenu, pa Dušanu Holzbauerju, ki je svojo nesporno avtoriteto pomembno prispeval k uresničitvi zbornika. Hvala lepa Francu Šivicu, ki me je že prvi dan založil s škatlo polno različnih publikacij in si danes ne morem predstavljati druge od sebe od Franca Šivica, ki mi je bil toliko v pomoč s številnimi nasveti. Hvala lepa lektorici Alenki Tomšič-Grgorič in oblikovalki Andreji Čufarjevi. V zborniku je sploh čutiti umetniški pridih, ki ga vnesla Andreja Čufar, sicer akademska kiparka, dejavna na mnogih likovnih področjih. Hvala lepa za nagovor Boštjanu Noču, predsedniku Čebelarske zveze Slovenije in Zoranu Jankoviču, županu mestne občine Ljubljana. Hvala lepa vsem v društvu, ki ste pripravili prispevke za rubriko Člani društva se predstavijo. Resnično se bom s posebno hvaležnostjo spominjal vseh, še posebej članov uredniškega odbora, ki smo sodelovali pri pripravi zbornika. V skromno zadovoljstvo vseh najbolj zavedanje, da je vsak sodelavec po svojih močeh storil nekaj dobrega za ohranitev slovenskega čebelarskega duha Čebelarskega društva Ljubljana. Vendar smo bili skupaj leto in pol. Hvala lepa. Čebelnjak lahko že občudujemo, kaj kmalu ga bomo tudi bolje spoznali, zdaj pa še nekaj glasbe. Lado Jakša, izvolite. Thank you.
čebelji let se je to slišalo. Ja, slovenski čebeljak je pomemben del slovenske čebelarske kulturne dediščine. Ta ima že nekaj stoletij značilno obliko. O samem namenu društvenega čebeljaka bo zdaj spregovoril gospod Boris Seražin. Ta čebeljak ima v bistvu dolgo zgodbo. Že leta smo si želeli imeti neko objekt za izobraževanje in postavili smo relativno zahtevne pogoje za oblikovanje. Imeli smo željo, da imamo prostor za učenje, učilnico, hkrati pa še prostor za pokazati, kako se čebelari, se pravi sam čebelnak z objektom. Poleg tega smo želeli, da je to objekt primeren tudi za nečebelarje in zato smo tem oblikovalkam, se pravi arhitektkam, postavili pogoje, da imamo noter tudi stekleno steno, ki loči obiskovalce od čebelarja. In sami te pogoji so bili relativno zahtevni in mislim, da je oblikovalkam uspel dobro uresničati naše zahteve. Tako da sama izdelava se je nekoliko zavlekla. Nekaj je bilo tudi zaradi tega, ker smo imeli težave s prostorom in tudi sama izdelava je bila dokaj zahtevna. Mislim, da imamo lep čebelnak. In da se bo čebelnjak lepo umestil v samo urbano okolje, so premišljeno delovali in načrtovali, razmislili študenti fakultete za arhitekturo. Kaj so raziskovali in kako so prišli do takšnega čebelnjaka, vabim zdaj profesorja Mitja Zorca. Spoštovani podžupan mestne občine Ljubljana, spoštovani predsednik Čebelarske zveze, spoštovani predsednik in drugi člani Čebelarskega društva Ljubljana, dragi študentke in študenti naše fakultete za arhitekturo, cenjeni gostje. Žal ali pa k sreči bom povzel neke misli, ki smo jih prejle že slišali, ampak morda v drugačnem vrstnem redu ali pa s kakšnim drugačnim podarkom. V začetku letošnjega leta smo se v našem seminarju na Fakulteti za arhitekturo Univerze v Ljubljani z veseljem odzvali pobudi kolege Roka Žnidršiča, tudi podžupana mestne občine Ljubljana, da bi v obliki študentske delavnice v sodelovanju s Čebelarskim društvom Ljubljana zasnovali njihov društveni čebelnjak, s postavitvijo katerega bi društvo obeležilo 110. obletnico delovanja. Naloga je bila zanimiva, a hkrati, kot se je pokazalo, tudi zelo zahtevna. In to kljub temu, da gre za droben, glede na uredbo o razvrščanju objektov, tako imenovan enostavni objekt, ki pa ne bi se umestil na trato ob gradaščici v okolje, ki se zdi, da nima posebnih omejitev. A prvi vtis glede lokacije vara. Nekaj metrov naprej proti gradaščici in Trnovski cerkvi se nahaja vplivno in ožje varovano območje kulturne dediščine del arhitekta Jožeta Plečnika, ki so spomenik državnega pomena. V neposredni bližini je pomembna mestna cesta, smo tudi na vodovarstvenem območju in tudi za tak čebelnjak je bilo potrebno pridobiti vsa potrebna soglasja in dovoljenja in seveda zasnovo temu ustrezno prilagoditi. Vsaj za vsebinske izhodišča naloge se je zdelo, da so preprosta. Nekaj smo jih že slišali ravnokar. Želimo društveni čebelnjak, v katerega bo možno umestiti nekaj čebeljih panjev in pripomočkov za čebelarjenje, ter urediti prostor za srečanje članov čebelarskega društva in izvajanje izobraževalnih ter promocijskih dejavnosti. Čebelnjak naj bo iz lesa, predvsem pa naj se zgleduje po bogati dediščini slovenskih čebelnjakov. A pravi izziv naloge se je skrival v slednjem. Kakšen naj bo slovenski čebelnjak, če ga oblikujemo danes in v urbanem okolju, da ne bo le dom čebeljim družinam, temveč tudi čebelarskemu društvu. In predvsem, kako se nasloniti na izročilo slovenskih čebelnjakov in ob tem ne zdrsniti v folkloro. Vse to pa so pravzaprav vprašanja, ki se tudi sicer lastna arhitekturnemu ustvarjanju.
kako arhitekturo zasnovati primerno času in prostoru, za konkreten ožji namen in hkrati odprto za druge rabe in bodoče spremembe, kako biti sodoben in inovativen, a hkrati smiseln in dostojen nadaljni člen bogatega kulturnega izročila. Kako dediščino razumeti kot nekaj živega, kar so ustvarja tudi današnji čas in je vir navdiha in modrosti za prihodne stvaritve. Vsi ti in še mnogi drugi premisleki zagotavljajo, da vsaka naloga skozi proces arhitekturnega ustvarjanja pripelja do novega na razmerje ukrojenega rezultata. Da je čebelnjak majhen objekt, a z ustreznim premislekom lahko tudi velika arhitektura, nas prepričajo zasnove čebelnjaka arhitekta Jožeta Plečnika, tako idejne kot izvedbene. In najbližji čebelnjak, kot smo slišali že prej, je streljaj stran na vrtu njegove hiše za Trnovsko cerkvijo. V okviru študentske delavnice, ki smo jo naslovili Slovenski čebelnjak v urbanem okolju, so bile razvite tri idejne zasnove. Za izvedbo je bila po temeljitem premisleku in nekaj krogih dodelav, na to izbrana rešitev avtoric študentk Nike Jeromelj in Erike Slovša. Sledila je priprava izhodišč za izvedbo, ki je vodila do čebelnjaka, ki stoji za mano oziroma pred vami. Kot je značilno za tradicionalne slovenske čebelnjake, tudi ta čebelnjak opredeljuje odnos med konstrukcijskim ogrodjem in van ustavljenimi polnili, bodi si pani, stenami, okni, klopmi, vrati in tako naprej. V njem sta konkretno oblikovana dva prostora, prvi namenjen panjem in čebelarskim opravilom, drugi srečanjem članov društva. Čebelnjak prekriva streha, ki s podaljškom na fasado ščiti njegovo hrbtno stran. Upam, da si boste šli pogledati tudi zadnjo stran. Vzdolžna zasnova čebelnjaka v prostoru dopolnjuje geometrijo bližnjih stavb in postavlja izhodišče za bodočo parkovno ureditev. Čebeli panji se odpirajo proti jutranjemu oziroma dopoldanskemu soncu, društveni kotiček pa parku in mestu. Ovoj, ko bo dokončan, bo možno razpreti in omogočiti vpogled v zaledje panjev in opravila čebelarja. Čebelnjaku manjka še kakšna zaključna letev, morda kakšen odkapni profil, nekaj elementov v zunanji ureditvi, a je že pripravljen, da sprejme čebele družine in druščino čebelarjev. Ob koncu bi se najprej rad zahvalil študentkam, ki so sodelovale na delavnici. Zali Legat, Aleksandri Simovski, Eriki Sirotič, Vesni Ploštajner-Mužar, Gaji Rejc in predvsem že omenjenima Niki Jeromelj in Eriki Slovša. Zahvala gre tudi dr. Srečku Vratoši in dr. Simonu Petrovčiču z Fakultete za arhitekturo, ki sta svetovala pri zasnovi konstrukcije. Zahvala gre kolegu arhitektu Roku Žnidaršiču za pobudo, nasvete pri zasnovi in predvsem pri zahtevni izbiri rešitve za izvedbo. Posebna zahvala tudi asistentu Tadeju Urhu za somentorstvo in organizacijo delavnice ter angažiranost v fazi načrtovanja in tudi izvedbe čebelnjaka. Velika zahvala pa gre Čebelarskemu društvu Ljubljana, njegovemu predsedniku Luki Omrčenu ter članu društva in graditelju čebelnjaka Borisu Seražinu, da so se spustili v izziv sodelovanja študenti naše fakultete, nam pri razvoju zasnove pomagali z nasveti in komentarji, včasih tudi prek intenzivnega iskrenja mnenj, in zasnova na koncu pripeljali do uspešne izvedbe. Čebelarskemu društvu Ljubljana čestitam ob visokem jubileju in mu želim uspešno delovanje v prihodnje. Čebelnjaku, ki je za nami oziroma pred vami, pa kličem, naj zdrži. Hvala lepa. Sledi pa nastop učenke glasbene šole Ljubljanovič Rudnik. Slišali bomo od Josipa Pavčiča Goreči ogenj in od Bredešček Tam na vrtni gredi. Pela bo Astrid Pija Oven pod mentorstvom profesorice Barbare Nagode. Tvoj
vprašam, kaj povedat mi ima, ali ona se za oblake skriva, mi odgovora ne da, ali ona se za oblake skriva, mi odgovora ne da. Hvala lepa, Astrid. Zdaj pa smo pri tistem pomembnem trenutku, rezanju traku in slavnostni otvoritvi čebelnjaka. Tako da prosim, kar pridite bližje, predsednik, zdaj je čas, kakšni so občutki? Ja, vabim te študentke, ko so risale, a ne da pridejo pomagati, da prerežemo trak. Erika, Nika, nekaj imamo za popraviti na čebelnjaku, pridite. Vabimo podžupana pa gospoda Boštjana Noča, da poskupaj, Mitja, arhitekt naš. Lahko par besed, zdaj, ko je čebelnjak odprt, uradno tudi. Toliko lepih pohval sem slišal na svoj račun, da se kar nekako počutim, kot da sem nekaj posebnega. Pa nisem. Jaz sem kot un navadni trot v panju, ampak eden od trotu. Tako, da v bistvu to, tako je tudi pri našem čebelnjaku. Vesel sem, da smo to dobili, da smo uspeli to narediti. Vesel sem tudi za naš zbornik, ki povzema res neko zgodovino čebelarstva v srednji Sloveniji, kar pomeni tudi v celotni Sloveniji. Toliko lepih besed obvezuje, da bomo še naprej skrbeli za ta čebelnjak, za naravo,
za pridobitev novih mladih čebelarjev in da v bistvu skupaj delujemo na nekem skupnem cilju, a ne, da ta Ljubljana, a ne, Rok kot podžupan, mislim gospod Žnidaršič, pardon, ne, da bo res zelena prestolnica Evrope in da se nadulje ta čebelja pot, ki je jedinstvena v Evropi, a ne. Maruška je tukaj, a ne, to kdo v bistvu ve, a ne, dobro za to. Tako da v bistvu dejansko mislim, da bomo delovali v tem čebelnjaku v nekem skupni prihodnosti. Zdaj, ne vem, a bo Ljubica vas povabila, ali pa jaz, ali pa sej se eno, a ne, ampak toliko smo govorili, toliko ste poslušali, da ste verjetno in žejni in lačni in tako naprej. Ampak kakšen je to slovenski čebelnjak brez slovenske muske, a ne? Točno to. A, takole, zdaj, jaz predlagam, da ga Ljubica napove, jaz ga tega poznam, mojega prijatelja, a ne, koji meni doskrat na razno raznih žurih, a ne, aha, gremo za Luko, neke posebnega, a ne, in sem ga povabil, ker je to spet bo zaigral zame, neko posebnega, a ne, in potem mogoče bo v after party, a ne, nadaljeval s tistimi zame, zaigral kakšne ribare, pa take stvari, tako da me malo veže na morje, na tako naprej, a ne. Jer tudi jaz imam neke tradicije čebelarske, ne, moj dedek je bil tu čebelar, ne, pa smo nehali, a ne, ampak zdaj jaz nadaljujem, tam pa imam neke vnuke male, a ne, tog da v bistvu mislim da bo tu neke znanja preneso na njih i da ne bo se prenehalo to naše čebelarstvo. Hvala. Čakamo torej, da prve čebelice obiščajo svoje novo domovanje. Tukaj, kot je že povedal prej Luka meni, so manekenke, ki danes nastopajo. Zdaj pa seveda, današnji dan ne more miniti brez tiste klasične, legendarne avsonikove oziroma slakove, se upravičujem, čebelice. Takole, jaz bom samo dve besedi, ker ste bili moji predhodniki vsi odlični govorniki, iskrene čestitke ob obletnici, ob otvoritvi čebelnjaka, ob hvala Luka za povabilo, si vzamemo čast, hvala vsem, ker ste ljubitelji čebel, takole, tole pesem tudi poklanjam mojemu pokojnemu očetu, ker je bila to njegova najljubša pesem. Je bil tudi čebelar čebelarskega društva Trebnje, to je Lanšpreš, gospod Noč ve, kaj je to, ne, tako da pa vas prosim, da mi, glede na to, ne, da niste sodelovali pri teh umetniških pesmih, ker je bilo verjetno nemogoče, ker so bile zelo lepe za poslušati, da mi pomagate. Tako da bomo kar začeli. Čebelice, čebelare. Sunce šlo je za goru, mrak je padel na zemlju, pesem čričkov sliši se, večernem počitku vabil se. V mojem srcu je nemir, na jesenski za večer. Ti odstopim sam čez brat, grem v moj stari čebelnjak. Kako lepo mi zašumijo, kako lepo mi zadišijo, a v srcu mi spomin. Mlade dni budijo čebelice, saj moje ste prijateljice, pozabi vas mi dan. Stari čebelar, Frisko! Jesinski za večer, ti odstupim
sam čez prah. Gremo, moj stari čebeljak. Kako lepo mi zašumijo, mi zadišijo, a v srcu mi spomin. Na mlade dni budijo čebeljice, čebeljice, saj moje ste prijateljice, pozabi vas ni dal. Stari čebelar, pozabi vas nikdar, ta Luka čebelar. Hvala lepa. Hvala lepa, Branko. Zdaj pa, tako kot je že predsednik povedal, vabljeni na pogostitev, medico. Zahvale. Zahvale, da seveda. Da se zahvalim govorcem, vsem skupaj. Gregor, zbornik je enkraten. Vse drugi boste videli kakšen je, a ne, danes je v bistvu uradna predstavitev našega zbornika. Tam imamo pripravljeno, tako v bistvu pred ne boste odhajali domov. Imamo tudi med, zadi, malo manjše pakonke, glede na sezona ni perfektna, ampak bo nekaj, a ne. Zahvalil bi se tudi Fakulteti za arhitekturo. Mitja, skoraj smo na tih danes, v bistvu, glede na to, da so poslušali moje kritike pa zahteve, pa jezili se, pa se nisu jezili, pa smo se pomirili, pa smo v bistvu najli varianto. Zahvaljujem se gospodu Židašiću, da je v bistvu dejansko pripomogao veliko k temu, a ne. Boštjan Noč v bistvu nas je podpiral vedno, a ne, ni verjel, da bomo kmalo uspeli s tem društvenim čebeljakom, pak smo. Gospod Šivic je tudi to naslovno fotografijo naredil tukaj, a ne, ogromno je prispeval tudi drugih fotografij na tem. V bistvu, mogoče sem koga pozabil, ne bom zdaj Verena iz muzeja, pa tako naprej. Mislim, to je bilo vključeno ogromno ljudi, ampak na koncu smo uspeli. Jaz rečem, uspeli smo. Naj nam bo medeno malo bolj, kot je bilo do sedaj u tem letu, a ne, tako da mislim da bomo skupaj vsi naredili za to slovensko čebelarstvo še neki kamenček, mozaik, a ne, glede na to da mozaiki su lepi samo ko su skupni, a ne, ni samo posamezan kamenček, ampak ko je to neki mozaik, to je takrat neka posebna kvaliteta. Zdaj, hvala sve skupaj. Hvala tako vsem, da ste prišli, mestni občin Ljubljana, Čebelarske zveze Slovenije, kot je že gospod povedal. Zdaj pa res, ja, kot smo danes že slišali, naj medi, pa lep dan.